12. november se hitro bliža. In takrat bomo ponovno stopili na volišča in odločili o tem, kdo bo pravzaprav zasedel predsedniški stolček. Menim, da je do sedaj vladala razlika med vsemi kandidati in predvsem med Šarcem in Pahorjem, predvsem na področju promocije, se pravi samo promocija preko socialnih omrežij in takšnega in drugačnega nastopanja, vendar vsebina pa je pri obeh bila predvsem tako družbeno sprejemljiva, ni bilo nekih konkretnih razlik, ki bi jih lahko opazili. Sedaj menim, da je pravi čas, da to pokažeta, da oba dva povesta svoje mnenje, ne le nekaj, kar bo vsem všeč in ne bo kazalo razlik med njima, in da vsak gresta svojo pot, ne pa skupaj kot kolega, saj volivci ne čakamo tega, ampak čakamo to, da bosta vsak pokazala pravega jaza, konec koncev, in to, da potem se lahko po svoji logiki oziroma po svojem občutku tudi volivci odločimo. Bomo videli, kaj bo.